Ja, MEP je res ena super zadeva, ki deluje tudi na področju prostovoljstva in pač tukaj se res lahko pokaže, da tudi MEP-jevci kot prostovoljci lahko pomagajo mogoče različnim okoljevarstvenim organizacijam, ki jih je pač v Sloveniji res velika. MEP-jevci skozi odprave spozna pač določene stvari in sobivanje v naravi. In mu mogoče odpre razmišljanje, kar je v bistvu glavno tukaj, da se mogoče poslužuje pač okoljevarstvo. Pri nas te okoljevarstvene organizacije na veliko je mladih vključenih noter, kar pomeni, da pač mogoče smo jim že toliko mladim so se odprle glave, da pač vidijo, da njihova prihodnost ni najlepša, pa da morajo v tej smeri kaj narediti. Človek je itak narava. Pač več teh posameznikov, kakor dejansko hočejo narediti nekaj okoljevarstveno dober, pač več teh se bo združil, bolj bomo močni, ker en posameznik težko premakne cel svet, več združenih ga pa seveda lahko premakne. Že od rojstva dejansko izhajam iz hribovske družine, ki smo pač močno povezani z nekimi hribi pa naravo, tako da dejansko je to že od otroštva in če ti pač to z otroštva priraste narava gor, si jo pač tudi pri 30-ih poj si želiš na nek način, da jo ohraniš. Pač jaz res veliko hodam okrog, po hribih, pa po gozdovih, pa po naravi. Vidiš, da skozi več sekajo gozdove. Kar je pravilno, mi moramo dejansko redčati, pa negovati gozdove. Ampak, ko pa enkrat presežeš to mejo, da je pa pač, kar je pa preveč, je pa preveč. Sploh zaradi tega, ker poj zveš, da ne vem, se les izvaža v Avstrijo, potem pa nazaj v Slovenijo, se pa zdi res za malo. Jaz sem snemalc, ful delam po svetu dokumentarne filme. In ko sem delal pač projekt na Grenlandiji, sem dejansko res videl konkretno, kako se recimo ledeniki tajajo. Pač vsej mediji pravijo, ja se taja, pa ne vem, mogoče global warming pa to, ampak se veste, pač mogoče medijem verjameš, mogoče pa ne. Ampak ko pa to vidiš z lastnimi očmi, kako se to dnevno dol, valijo te ledene gore in kako se dejansko res gladina morja skozi leti dviguje, pol pa postaneš dejansko malo zaskrbljen. In med drugim recimo bil sem v Miamiju, ki imajo pač konkretne primere z sea level risingom, kjer se pač voda začela dvigovati, tam imajo hiše, ne vem, meter, dva metra nad gladino morja in imajo pač resne probleme in so začele zdaj dejansko ful veliko prodajati zemljo in te hiše tam okoli, unim, ki še tega problema ne vejo. Če hočeš privarčevati recimo elektriko, pač ne vem, zvečer prej ugasen luč ali pa ne me celega stanovanja prižganega. Čist simpel. Dragi MEP-jevci, ugasnite kakšno luč, ne mi metati papirčkov po naravi, pa raj kakšnega več poberte. Reciklirajte, ker tako res lahko dobite nove stvari, pa predvsem varčujte z vodo, ker pač je to res najbolj pomemben vir preživetja. Tako da, bodite v zgled drugim.